znotraj STA. Sami ste se večkrat navezali z temo predčasne volitve. Kako ocenjujete poziv prvaka RTS Janeza Janše predčasnim volitvam in hkrati njegovo ponudbo za koalicijsko sodelovanje SDS in SD v prihodnem mandatu, če pride do predčasnih volitev? Bi to sprejeli? Jaz se bom seveda odgovoril na to vprašanje izognil, ne bi rad zamudil priložnosti, da sem tiho takrat, ko bi vsi želeli slišati moj odgovor.